Zdaj, jaz vas vse lepo pozdravljam tukaj iz Okroglega. Komi smo spostavili povezavo, tako da se upravičujem, da se nismo prej videli. Upam, da bo zadeva funkcionirala. Mi smo tukaj zdaj gor na Okroglem. Tako imamo te dneve kulture in smo, tako kot podobno lani, smo probali zdaj speljati Zoom kavico. Ne? Jaz sem zelo vesel, tukaj imam tri dame pred seboj, pa bomo se kar, nismo imeli časa se seznaniti, tako da mi bojo same povedali. Evo, Kukovičevo poznam, Carmen, ko smo že sodelovali, a ne? Evo, Carmen, potem je ti si Nina, ne? In Monika. In Monika, ja, tako, ja. Evo, bom jaz malo polobračal. Tako da pa z nami je tudi še Vesna, ne, iz Celja. Ja, lep pozdrav, ja, sem na Okroglo in sem na Zoomu. Ja. Škoda, škoda, mi imamo lepo vreme. Nimate ali imate? Imamo, imamo, imamo. Tudi v Celju imamo. No, super. Zdaj, jaz sem zelo vesel na teh naših srečanjih kulturnikov na Okroglem, se vsako leto eno društvo predstavi. No, in praktično se ta društvo predstavlja. Letos je pa prišlo celsko društvo in tudi ustvarjalke, kar mi je zelo všeč. Škoda, da niso cel teden z nami. Upam, da bo polno leto videli, kako pa se imamo. Ne? Tako da, dej jaz bi najprej kar Vesni dal besedo. Vesna, prosim, če lahko predstavite malo celsko društvo. Celsko društvo. Da so sedino društvo, novo društvo se je že večno predstavilo, Celje se je pa polno naslednje društvo, ki pa predstavlja. Kar se tiče društva. Lepo zdrav, Dušan. Živo, Joža. Živo. Mečkam, začenjamo. Ja. Takole. Najlepša hvala najprej za povabilo. Bilo je sicer malo težav, se nismo mogli čisto uskladiti, ampak zadnjih 7 let res sem jaz tukaj tudi na društvu, tako da tudi vem, kaj se kaj dogaja. Imamo sicer nekaj manj kot 500 članov, se trudimo, da bomo prišli nad 500. Kakor vsakem društvu, seveda imamo tudi program organiziranja in izvedba kulturnih programov in aktivnosti slepih in slabovidnih oseb, ki pa je ta program sicer zelo slabo vrednoten, 1150 evrov na leto, tako da bolj vemo, kako je s kulturo. Vendar naše kulturne ustvarjalke, naštevala jih ne bom, ker lahko koga pozabim, za katerega tudi jaz ne vem. Bom bolj govorila, kaj mi delamo na društvu za kulturo. Sem pa pripravila eno enostavno pesemco oziroma predstavitev avtorja Srečko Niedorferja, ki dejansko odgovarja otrokom, kaj je to kultura. In sicer takole gre. V zadrego me je spravil Ne. Kultura je sladoled in da nanj v vrsti počakaš. Kultura je kahla in da v njo se pokakaš. Je limonada in da počasi jo piješ in je igračka, dokler je ne razbiješ. Kultura je knjiga in da jo vzameš v roke in je peščeni grad, dokler se ne podre. Kultura je tudi, če kaj pojasniti skušaš in kulturen si ti, ker me poslušaš. To se pravi, če gremo malce na višji nivo, kaj je kultura? Je lahko pesem, je lahko zgodba, je lahko pogovor, je lahko spomin, spoštovanje, lepa beseda, tradicija, druženje. In naše celsko društvo, res da nima veliko kulturnih ustvarjalcev, ampak želimo našim članom približati kulturo. In sicer z raznimi ekskurzijami, izleti v muzeje, v cerkve, v mesta. Ravno v sredo smo bili v Vipavi, smo si ogledali vipavske mostove, Rihenberški grad in seveda spoznali tudi kulturo pitja v Vipavi.
Sodelujemo s Teharskim gledališčem, s Celjskim gledališčem, tudi drugimi člani. Smo poslušali monolog. Vsi pa smo se seveda tudi seznanili oziroma izkusili tole, kako se reče, COVID čas, kjer smo, mislim, da med prvimi štartali z Zoom predstavitvami in tudi kulturnih dogodkov. Razni predavatelji, profesorice, vodiči so strahom rekli ja na te naše organizirane dogodke, vendar nam je tudi v času COVID-em času uspelo organizirati veliko predstavitev od kulturnih znamenitosti raznih krajev, Celja, Gornjigrad, do starega pokopališča v Celju. Spoznali smo hotele in stare gostilne v Celju. Skratka, kdor želi delati, nikoli ne zmanjka vsebine. Toliko bi jaz povedala o našem delovanju na kulturnem področju. Če ima kdo kako vprašanje, vezano na društvo, sem vam na voljo. Drugač pa bi predala besedo Dušanu oziroma našim mladim kulturnim ustvarjakam, ki so zdaj na okrobe. Super, hvala. No, zdaj bojo pa punce, bom najprej Karmen, ki jo poznam, ne, ki že sodelujeva že nekaj časa, bom dal Karmen besedo, pa bo Karmen mal povedala o svojem ustvarjanju. Ja. Izvoli. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj, še v mojem imenu. Jerko, ne, za slovo srečanja srca, duše in narave, ki se mi je tudi poklonila našemu društvu. Tokrat bi vam pa predstavila nekaj posebnega, in sicer otroško slikanico z naslovom Zgodbe iz rečnikove hoste, gozni ponton. Bom takole malo pokazala, če si vidim na kameri, če ti lahko vidite, pa ostalim tukaj zbranim. Naj povem, da nas je tukaj zbranih vsaj 24, oziroma več, enih 25 na hitro pešteto, ne, se pravi vsi udeleženci plus ti tri gostje. Ja, zdaj pa bi mogoče malce predstavila, o čem govori ta zgodba. Zgodba je namenjena predšolskim otrokom od 4. leta dalje, pa šolskim otrokom prve triade. Govori pa o tem, kako so se živali v rečnikovi hosti, ki med drugim tudi v resnici obstaja in je men vir navdiha, začele dogajati nenavadne nezgode. In sicer ježek se je ujel v plastično vrečko, mravljice so se ujele v plastenko z ostanki soka in tako naprej. Vse ne smem izdati, celotne vsebine. In potem seveda ostale živali v gozdu si med seboj pomagajo, sodelujejo in na koncu seveda postavijo gozdno stražo in ugotovijo, kdo je tisti krivec za vse te nezgode. Ne? Mislim, da ni treba posebej poudariti, da smo pa mi ljudje, ki pač puščamo odpadke vse posod tam, kjer ni treba. Ne? In živali so strnile vrste, očistile so gozd in na koncu so napisale oziroma postavile tablo z gozdnim bontonom. Pa če dovolite, gospod Dušan, jaz mogoče ta gozdni bonton kar prebrala. Ne bo še. Živali so zopet zavihale rokave in pospravile vse smeti na kup ob robu gozda. Odločile so se, da zanemarne ljudi napišejo na veliko tablo gozdni bonton in ga postavijo na rob gozda. Če želijo biti gostje v našem domu, se morajo držati pravil obnašanja, so enoglasno sklenile. Gozdni bonton. V gozdu se tiho pogovarjajte, da ne prestrašite živali. V gozdu pazite, da ne poškodujete ljudi in drevesnih vej. V gozdu pazite, da so gozdno rastje. V gozdu skrbite za svojo varnost in varnost živali. V gozd ne sodijo smeti, zato jih ne puščajte v njem. Ob spoštovanju gozdnega bontona nam prisluhnite in uživajte v gozdnih presenečenjih. To so napisale živali, ob koncu zgodbe seveda. V bistvu je zgodba tudi na neke vrste povabilo vsem nam,
ljudem v gost, ne, da se predamo, uživamo vseh lepotah, vsemi čutili, se sproščamo, razgibamo, seveda ob spoštovanju njihovega doma in spoštovanju gozdnega bontona. V prvi vrsti je namenjena otrokom, ampak mislim, da da tudi odraslim bralcem malo zamisliti, da se malo zamislimo, kako ravnamo z naravo, tako da je v bistvu taka poučna z namenom osveščanja tudi nas odraslih zgodbica. Super, hvala. A to je zgojna za to, da si pa zgojiteljica? Ja, se čuti tudi ta zgojiteljski duh v ideja. Nima samo leposlovne vrednosti, ampak tudi zgojno izobraževalno vrednost. Ja. Če za mlade bralce pol mora biti tudi ena poanta zgojna. Slikanica je tudi na voljo, če za nakupa, ne, lahko se naroči pri meni, lahko tudi na društvo celskem, če bi kdo želel jo dobiti. Pozabila sem pa še to povedati, zadaj je še pa didaktična igra za otroke, tako da se lahko starši otroci ali pa detki, babice, kdorkoli igra z njim in v bistvu se naučijo pravilnega razvrščanja odpadkov v gozdu. Mislim, da nasploh, ne? Tako da ima res en tak didaktični pripomoček v bistvu. Ne? Super, super, dobro je zadeva. Demo naprej, bova dej Monika, ne? Monika, s čem se pa ti ukvarjaš? Zdaj najbolj želimo kamera. Ne? Ja, tako je. Ja, ne, kaj mod, ja. Tako, ja. Mi da se lahko pogledava. Ja, lepo pozdravljeni. Zdaj bo moje imeno, sem Monika Maran. Eto pa Darinka. Meža. Daj, tebo je gore. Super. Jaz sem danes na prvi predstavitvi svoje prve knjige, kajti izhajam čisti iz drugega strokovnega področja. Ja. Ampak nekaj let nazaj me je moja sestra oziroma moja psička sta me inspirirali, da sem napisala knjižico za otroke. Ja se lahko pokažem. Z naslovom Zakaj princeska renči. Tudi ta knjiga je pač namenjena otrokom. Očitno smo v celskem društvu kar nagnjeni k vzgoji in izobraževanju otrok. Kaj si pa ti govorico? Jaz sem pravnica. Aha, redno, ok. Ampak z veliko ljubeznijo do otrok, no, tako da tudi med študijem sem se ukvarjala z otroki. Skratka, ja, ta knjižica otroke uči, kako ravnati z živalmi, s hišnimi ljubljenčki, v nekih vsakodnevnih situacijah, recimo, ko se kožek prehranjuje, ko se kožek igra, ko kožek spi, ko je bolan in tako dalje. Ne? V glavnem, ja, kako z njimi ravnati in kako jih tudi razumeti na nek tak otrokom razumljiv način. Kaj bi še dodala? Zastavljena je tako, da se pač otrokom, ko jo berejo, da ni samo zgodba, ampak da potem tudi sami dorisujejo, dopisujejo sličice besedila, ne? Da jim stvari ostanejo bolj v spominu. Ker pač opažemo, da se otrokom pogosto zgodi, da hišne ljubljenčke potem jemljajo kot neke svoje igračke. Ne? Ja si malo zgubijo občutek, da je to le živo bitje in da ni igrača, da lahko z njo delaš karkoli, kadarkoli. Bi pa mogoče zdaj prosila Nino, da bi prebrala začetek zgodbice za občutek. Seveda, izvoli, prosim. Princeske, ki jo boš spoznala v tej knjigi, je ime Lili. Lili ni običajna princeska. Ni oblečena v razkošno svileno obleko, ne nosi princeskine krone in ne živi v gradu. Lili ima smrček, 4 majhne tačke z drobnimi krempeljci, črno-belo, dolgo mehko dlako, par ušesk in repek, s katerimi izraža svoje razpoloženje. Njen vrat krasi čudovita rdeča ovratnica, a kljub temu živi tako udobno življenje kot čisto prave princese in ves svet se vrti le okoli nje. Čeprav je Lili zelo srčkana in prijazna, včasih pokaže zobe, zarenči in tudi laja.
Si že ugotovila, katera žival je naša princeska? Napiši v kvadratek poleg nje. Psičke. Lahko vidim. A to so kvadratki, to so vprašanja? Ja, to so vprašanja. Zdaj ne vem, na eni strani spi, pa mora dati oblaček narisati, kaj sanja. Potem, kaj je pri veterinarju, kako veterinar pomiri princesko, pa da nariše igračke okrog nje, ne. Tako da v tem smislu, aha, da ja, tudi svojo kreativnost izražajo. Na eni strani, na levi strani je tekst, na desni strani je pa risbica in je treba v kvadratek nekaj napisati. Ne? Je pa napisana po priporočilih specialne pedagoginje, tako da je primerna za otroke, ki se učijo brat, primerna velikost pisava razmiki. Se pa dogovarjamo, če bo dovolj interesa, da jo izdamo tudi v bralnici. To bi bilo dobro, ja. Ja. A pa mogoče pa ti tipanki, oziroma tako, ja, ko smo imeli za ksinjo to zadev, zvočno pa se kako, ja. Ne, da se skupi. Super. Zdaj, ti se še ukvarjaš s tem drugim razen, mislim, še kaj druga si napisala, kakaj pesmi, poezijo? Ne. Kar se tiče kulture je to za enkrat to, ampak računam, da bo tale princeska dobila nadaljevanje, ker je zelo, zelo zaželena, otrokom zelo blizu, tako da bo še kaj na podoben način. Ja, Nika nam bo pa predstavljeno zadevo, s katero se mi v knjižnici Minka Skabernet trudimo, da bi vzpostavili bralni klub. Ne? Nina. A so, kaj sem pa rekel? Nika. A ja, pardon, Nina. Nina, pardon. Jaz sem drugače strokovna delavka na celjskem društvu in v začetku, kot sem prišla, se pravi 2020, sem začela z pogovorno skupino oziroma drugače tudi samo pomočno skupino in na eni izmed teh uric je prišlo do ideje, da zakaj pa ne bi na društvu imeli kak bralni krožek, kaj kar bi brali, pa se o tem pogovarjali, se pravi, kaj v zvezi s tem. In ker jaz zelo rada berem, smo to potem poskušali. Pomaga. Ja, omičke kar čaka. No in ker sama tudi rada berem, smo potem to idejo kar hitro začeli realizirati. Tako da zdaj je klub bo kmalo imel eno leto, imenovan najbolj kava ali čaj, samo da je dober knjižni zalogaj, se pravi ob kavi, čaju je pa še tudi kaka dobra knjiga, ker je bila vmes korona, smo ta knjižni klub imeli veliko krat tudi preko Zooma, tako da fizična srečanja smo začeli šele z letošnjim letom. Moram reči, da pač namen cilj tega kluba je v bistvu spoznavanje raznolikosti teh knjižnih zvrsti, bogatenje jezika, spoznavanje neke širine na področju teh knjižnih zvrsti, pa seveda najbolj pomembno to povezovanje, druženje, klepet ob knjigi, seveda kavi, čaju. Skratka, ja, temu je ta knjižni klub namenjen. Tudi s to raznolikostjo branja v bistvu spoznavamo tudi sami pri sebi, kaj nam je mogoče všeč, pa še nismo do zdaj poznali, ali pa kaj nam pač misli, da nam bo všeč, pa nam sploh ni. Zdaj v tem času, no, da vam dam malo za občutek, kaj vse smo že brali. Ne vem, ob reki Pedre sem sedela in jokala, potem recimo fantastično popotovanje Fakirja, Graditelji sveta, ta je taka zelo, zelo filozofsko knjižno delo, potem od Sonje Pungartnik Misliš resno, Temna reka, O mačku, ki je golobko naučil leteti, to je tudi tako zanimivo delo, trenutno beremo o mačku Bobu, imamo ravno naslednji teden srečanja, tako da bomo videli, kak nam je bila knjiga všeč oziroma nam ni bila všeč. Skratka, ja, to na hitro. Kdo pa zbira? Prijave oziroma predloge. Predloge, ja. V bistvu na ta način, da vsi, ki so člani tega kluba, dajo svoj predlog in potem žrebamo. Tako da imamo vsi enakovredno možnost, da je naš predlog izbran. Sicer imamo zdaj enega člana, katerega predlog je bil že trikrat zaporedoma izbran, tako da pravimo, da ima kar srečo, no? Ampak ja, načeloma imamo pa vsi enako možnost.
Se pravi, gre za to za neke vrste loterijo. Ja, ja. Knjižno, knjižno loterijo, ne? Ja. Ja, enkrat mesečno, ampak ker je kar velik, se pravi, teh članov že, no, imamo dve skupine, se pravi, zadnji ponedeljek v mesecu, pa zadnjo sredo v mesecu. Ja. In koliko jih prihaja? Tako ne, od 8 do 10, ja, načeloma. Uh-huh. Ja. Običajno je ministija, ne? Mislim, ne na obe srečanje, ja. Ampak mesečno pa ja, ker je itak to zaprta skupina, se pravi, še vedno se lahko nekdo priključi, ampak v pila ne dobivajo vsi člani, dobivajo samo tisti, ki so vključeni v klub. Ja. Dobro. Carmen, kako pa je pesniške? Poleg tega, da vidim, da imaš pred seboj tudi knjigo, ne, to svojo, že preberi kaj ve, no? Ja, to knjigo so prej omenila, srečanje, ja. Tukaj pokazala, srca, duše in narave. Na temo pogledati, kje se bo odprlo. Zanimivo. Križišča. Življenje nas v križišča napoti, od nas izbiro prave poti želi. Tekom življenja nasproti nam pride veliko poti, katero izbrati, težka odločitev se zdi, saj navodil za življenje ob rojstvo nihče ne dobi. Veliko krat se zgodi, da nas krati vleče v več različnih smeri, zato odločitev, katero pot izbrati, zelo težka se nam zdi. Preko slej potrebno je eno izbrati, korak pred korak dati, se pogumno cilju nasproti podati. Če želimo do zastavljenega cilja čim prej priti, ne smemo vmes na stran poti zaviti in zastavljenega cilja izpred oči spustiti. Na poti veliko padcev in sponov se nam zgodi, a si polno vrečo izkušenj pridobimo, na cilj modrejši, zrelejši in močnejši prihitimo. Ko nam življenje ponovno novo križišče pripravi, lažje izbor novih poti vsako pravi. Celo življenje se nam tako godi, da sprejemanje vedno novih odločitev neprestano nam sledi. Vedno znova in znova v križišče vstopamo, vedno znova samozavestnejši, polni novih izkušenj, pogumno, po novi poti in k novemu cilju nasproti. No, hvala. Super, hvala. Aj, kdo pa je vprašal? Ne? Se ne zelo nekaj, sem slišal. Kaj ne rečem? Kaj pa še načrtujete zdaj glede pravnega kluba? Ja, idej je več, ampak načeloma mora biti to kar stabilno, da lahko na tej pač stopnji v bistvu gradiš naprej. Se pravi, ker še ni eno leto, se klub še ni v bistvu čist stabiliziral, se pravi, niti od številčnosti članov, niti pač moramo tudi imeti malo več teh predlogov zbranih, se pravi, kaj vse smo brali, kaj bi nam bilo všeč in tak naprej. Definitivno pa za naprej, mislim, smo zbrali že nekaj predlogov, ki jih bo potem namenjeno, da bi Sanja prenesla v knjižnico Minkeška Brne, se pravi, da bi se dali v zvočno obliko, ker včasih pride do kakega predloga, ki ni v zvočni obliki in ga potem pač tisti, ki poslušajo, ne morejo, se pravi, poslušati brat. Tako da to je ena od teh stvari, potem pa mogoče kasneje tudi kak, ne vem, obisk od kakega muzeja, ne vem, kake razstave. Odprte so stvari, no? Razmišljam tudi v tej smeri, ker nas stvari zanimajo in imamo tudi v Sloveniji dosti tega, zakaj ne bi mogoče to tudi izkoristljeno. Pa date na koncu, kakve zaključke naredite, recimo, kako poanto ali pa... V bistvu imamo tak, no, da vsak pove, kaj mu je bilo recimo v knjigi všeč, kateri del, kaj mu recimo ni bilo, kaj ga je gano in tak naprej. Načeloma imam pa jaz potem skozi knjigo neke stvari označene in jih potem tudi preberem, to so ne vem, kakje misli, kakje odstavki, potem tudi potem pogovarjamo in potem ja, pride do različnih debat, na kak način bi to mogoče prenesli v naše sedanje aktualno življenje ali pa mogoče kdo poveže za kakim preteklim življenjem,
življenjem preteklo izkušnjo, se pravi, v tem smislu zaključki so. Kaj pa narediš, če nekdo knjige ne prebere? Ja, tudi to se je že zgodilo, tudi meni osebno, ker je bila ena knjiga, ki sem jo že tudi prej omenila, se pravi Graditelji sveta, ta je bila meni precej težka, tako filozofsko delo. Zanimivo mi je bilo, da je ravno pri tisti knjigi prišla ena članica na novo in je rekla, joj, mislim, to ste pa sami neki bralci, jaz se moram res potruditi, da to knjigo preberem in je uspelo in potem je bila en, pač od vseh nas, ki smo v tem, v bistvu sta bile dve, ki sta prebrali to knjigo in to je bila ona, no, ki je prišla na novo in se je hotla dokazati in pa, pa še ena druga. No, skratka, če ne preberemo, še vedno pač čist po lastni presoji, eni sodelujejo vseeno pri pogovoru, ker želijo vedeti, kaj se recimo v knjigi zgodilo naprej, se pravi, do neke točke so prebrali naprej, ne. Nekateri pa enostavno zaradi tega, ker pač želijo slišati, kaj se v knjigi dogajalo, čeprav je recimo niso uspeli prebrati. Pa seveda pol glede na podlage povejo svoje mnenje. Tako, ker debata je še vedno lahko, kljub temu, da mogoče nekdo knjige ni prebral, ker so v vsaki knjigi se najde nekaj, kar je lahko povežemo z veliko stvarmi in pač tukaj lahko kdorkoli sodeluje. Sej, namen je v bistvu bolj kot branje in druženje. Tako, se to sem tudi ja v začetku povedala. Ja, tako da je pol v bistvu lahko pride, kdo hoče, ja. Da. Je pa fajno, da je ves čas pač ta skupina stabilna, ne, ker to je podobno kot pogovorna samopomočna skupina, ker se ljudje pač drug na drugega navadimo, se povežemo, si zaupamo in je fajno, da je neka stabilnost, da ni za vsako skupino toliko neke razpetosti, se pravi, da en pride enkrat na leto, en pride, ne vem, vsakič in potem ni tega zaupanja, tako če pa je klub več čas stabilno in ta dejansko zelejeno, tako da sem kar vesela, da nam je to uspelo. No, lepo, ker mi v knjižnice se trudimo, da bi naredili knjižni klub, ne, oziroma bralni klub, ampak glede na to, da je v knjižnici nimamo, bi rekel, direktno bralcev, ne, tako kot vi v članstvo, ne, ampak je razpraščena po tudi Sloveniji, ampak jaz upam, da bomo najli kakšen kontakt, da bi začeli skupaj kako zadevo narediti tako lepo, mogoče enkrat na mesec preko Zuma, ne. Jaz verjamem, da vam lahko uspemo, ker je res pač fajn občutek, je meni res tako fajn, ker ravno pri zadnjem srečanju je bilo, sem prebrala en odstavek v knjigi, in mi je, sta mi tako dve rekli, no se smo vedeli, kaj boš prebrala. Tako da res je to povezovanje in je neko zaupanje čist nek drugačen odnos in pač se mi zdi, da vsi želimo to v društvih, no pač neko povezovanje pač med nami in člani in med samimi člani. Kdaj se pa dobivate zvečer? Ne, se pravi, kot smo omenila že prej, sta dve skupini, ob sredah se dopoldan, se pravi ob 10. uri, v ponedeljkih pa popolda. Dobro, tako da vemo, če bomo mi načrtovali, kako Zoom te srečanje pa lahko, nekaj ta tehnologija omogoča, pa bi bilo fajn. Res, ta tvoja ideja v tem, da pač se bi za knjižnico usklajevali glede knjig in te stvari je dobro. Sej v knjižnici smo kooperativni, kar se tega tiče. Je pa res, da je treba načrtovati kakaj dva meseca naprej, ne, ker je treba knjigo prebrati pa obdelati in tako naprej. Ne, tako da. Ja, ker pač pa vidiš no, v takih skupinah, koliko so eni zahtevni bralci, ne, in se že velikrat pojavilo, joj, pa sem želel točno tem prebrati, pa točno na to vsebino ni bilo nobene zvočne knjige. Ne. Zdaj, sicer fajn to, no, da je ta osebna asistenca, ker recimo tisti, ki ima osebnega asistenta, ima mogoče lahko tisti, ki prebere, ne, pač sistem nadomeša, ne, ampak drugače pa kar težava, ja, ker določene tematike niso, ne, toliko pete v to zvočno obliko, no. Tako da ja, smo kar pol prišli na idejo, da mogoče bi zbirali predloge, pa če mogoče kak tak pa se potem prenesel naprej, čist dolgoročno gledamo, seveda to ne gre iz danes na jutre. Ja, se pravi, treba narediti en vrstni red, oziroma predvideti, ne. Tako da, ja. Monika, kaj te še naj vprašam? Pravo knjige, rada bereš? Rada berem, rada delam z otroki, mogoče je bil tudi to povod, glede na to, da vodim medgeneracijski center. Predvsem se ukvarjam z sekcijo za otroke. Slepe in slabovidne? Ne, vse. Oziroma, v bistvu imam same vidiče. No. Tako da
Ampak glede, da sem jaz napovedna, jim je bilo zelo zanimivo zadevo tudi njim približati, predstaviti. Imam občutek, da se še vedno za otroki premalo delamo. Na tem področju sprejemanja oziroma razumevanja, ker se potem dosti hitro sami ustvarijo neko zgodbo, ki je običajno daleč od resnice. Ja, drugač pa res pravo čisto drugo področje, ampak sem diplomirala in magistrirala z področja dela z otroki v teh sodnih postopkih. Tako da so mi blizu. No. V bistvu je bila moja želja predšolska vzgoja, ampak so me okoliščine potem pripeljale na ekonomsko, pa potem na pravno fakulteto, ampak ja, se je potem življenje tako obrnilo, da sem spet pristala med otroki. Dobro, no, to je lepo. To je lepo. Kaj pa od tebe, kako kar na tebe v vrtu sprejemajo kot slabovidno? Ja, najprej moram povedati, da nisem več v vrtcu, da sem malce zamenjala poklic, zdaj samostojna podjetnica. Moram priznati, da tudi malo za težav z očmi sem se odločila, ker je bilo res prenaporno z to dokumentacijo in vsem tem. Ko sem pa še bila zaposlena do lani decembra, sem pa v sodelovanju z našim društvom smo v bistvu spostavili eno povezavo in so članice skupaj s spremljevalci prišle nekje v mesecu majo v vrtec in smo naredili na take delavnice. Skozi celo dopoldne, otroci so se izmenjavali, naredili smo več različnih, bom rekla, takih kotičkov, da so lahko preizkušali hojo z belo palico, z zavezanimi očmi, zvočno žogo in tako ali rekvizite. In se v bistvu to izkazalo za zelo dobro prakso, to v bistvu prakticirali 3 leta zapored. Otroci so bili zelo navdušeni in tako kot je prej rekla Monika, ne, v bistvu otroci imajo včasih zelo napačno predstavo o slepoti in slabovidnosti in to se je tudi zdaj lepo videlo na teh naših delavnicah, ne, in mislim, da bi to mogli v bodoče zelo na tem delati in razširiti, ker otroci so zelo dojemljivi in tudi jim je bila zelo dobra izkušnja in so potem to, kar so doživeli, tudi prenesli domov staršem in v bistvu na nek način posredno s tem tudi malo starše osveščamo, ne. Tako da, ja, se je to za zelo dobro prakso izkazalo, ne. Jaz upam, da bom kljub temu, da nisem več v vrtcu, da bom še... Čem se pokvarja zdaj, če smem vprašati? Ja, v bistvu malo predavam z področja vzgoje, osebne rasti, komunikacije, potem knjige bom izdajala še naprej, tale Gozdni bonton je prva izbirka zgodbe jezičnikove hoste, napisanih je že približno 7 novih zgodb in čakajo, da izidejo. Tako da bolj v to smer sem šla, no. Mozaik znanja je pač zdaj moje podjetje, Karmen Kukovič SP, tako da zdaj na tem področju. Skratka, tržiš svoje izkušnje. Tako, lahko bi tako rekli, ja. Super, to je v redu, ja. Se pravi, svojo bivetko primanklaj tržiš, ne? Tako, tako. V redu, to je zelo dobro. Bi pa še nekaj, če smem navezala naprej, ko smo se pogovarjali, ne, v zvočnih knjigah in tako naprej, pa knjižnici, bi pa tudi jaz rada tole moj gozdni bonton tudi vam en izvod podarila oziroma bi želela, da se naredi tudi zvočna knjiga, da si bo lahko tudi slepi in slabovidni prva si sposojali. Ne. Bom prenesel. Ja. Bom prenesel, ja. Hvala. Jaz moram priznati, da sem tukaj kar že malo trujen od tega kulturniškega dneva, tako da se na tole se nisem bih najbolj pripravil, priznam. Pa bi dal kar malo tako besedo vam, dragi moji zvesti, en ducat nas je gor, zvesti, kako ne rečem, kofetarji, pa če ima kdo kako vprašanje, ali pa tukaj med nami, no, tudi, vse so tukaj, nas je tu dost. Ako se sliši, da slišite, Milana? Ma vsega, ja. A ja. Ok, v redu.
ko ste rekli, da ste iz skupine za samo pomoč, se preoblikovali v ta knjižni klub. Mi smo se preoblikovali, idejna zasnova je nastala, knjižnega kluba je nastala na pogovorni oziroma na samo pomočni skupini. To se pravi, zdaj je tista skupina, se pravi, za samo pomoč še funkcionira, deluje, vi ste pa zdaj čist ena svoja skupina. Mi smo pa čist svoja skupina, tako, zdaj sta dve, se pravi, ena pogovorna oziroma samo pomočna, ne, tista, kar je že tako ali tako v programu, knjižni klub pa potem zdaj čist nekaj svojstvenega. Ja, to mi je zanimivo, veste, ker pri nas je čist podobno stvari, poskušajo razviti, ne, ker tudi ljudje, ki hodijo na skupino za samo pomoč, ne, imajo tudi željo, da bi se neke stvari skup prebrali, pa bi se nekaj debatirala. Da se podobno pojavlja in pod nas to pa prenesem malo našim naprej, da vas ne posnemajo. Super, hvala. Sicer bom jaz tukaj tak rekla, da recimo na knjižnem klubu niso čist iste osebe, kot na pogovorni skupini. To načelo, mislim, nekateri so isti, se pravi, prihajajo in na pogovorno skupino in na knjižni klub. Bom pa rekla, da je veliko takih, ki so sam na pogovorni ali pa še več tam na knjižnem klubu. Ja. No, me pa veseli, da vam je ideja všeč. Ja, verjamem, da vam bo uspelo. Se podobno poželje tudi pri nas. No. No, če lahko jaz rečem še pri nas v Novomi na branje krožek, s tem, da ta branje krožek delaš v sklopu z knjižnico Mirna Jaca v Novomi, tako da smo z njimi povezani vedno dobro prisotni zdravi. Če imam če nečkega. Ali pa če to? Če to beremo, potem pa še mogoče to so dve iz knjižnice, ki prihajajo, tudi malo usmerjajo. Isto pa člani tega kluba dajo predloge, katera knjiga si bi prebrali. Te berete te knjige na teh ulicah, ali jih berete na sami vsak, pre? Vsak jih doma prebere, potem pa isto obnovo delajo oziroma se pogovarja. Super. Potem imajo še, zberejo, jaz sicer nisem član, ne, ampak zberejo se tudi termine tam bodo šli, recimo niso skozi na društvu, včasno v knjižnico ali pa tam je ena druga lokacija, ki se berijo, naredijo razne ekskurzije. Ekskurzije. Ja, mi še nismo čisto tam, ker smo še čisto sveži, ampak ja, to so res dobre. Prna že gremen caj tole. Super. Hvala. Se vračamo nazaj. Ja. Kaj smo še reči? Vesna, še kaj je dodala? Kaj bi pa dodala? Ja, ugotavljamo, da kultura ne pozna meja in da je dejansko vidno je nekaj lepega. Če zaključim jaz, imejte lepe kulturne dneve še naprej. To vam želimo z cela. To je moj zaključek. V redu, v redu, v redu. Hvala, hvala. Ja. V redu, no, bomo mi tudi počas končali, pa bomo še kako rekli. Tako da, današnja kavica je bolj kratka, no, pa bomo še. Darinka, ja, izvoli. Halo, halo. Ja, Darinka. Ja, vas moram pozdraviti moje so kofetarje iz petkovih kavic, iz kavarne, ampak me vedno ni zraven. To pot pa sem z vami, ampak zunaj na sončku, ampak slediva vse čas vašemu pogovoru, tako da ja, bomo veseli, če se bo našlo kakšno novo delo tudi se strani naših članov in članic v naši zvočni knjižnici Minke Skaberne. Tako da vam želim en lep pozdrav vsem vam po Sloveniji, mi se pa kmalo vidimo na okroglem. Srečno! Srečno, Darinka. Ja, super. Evo, Anica, gdje še ti kaj povej? Ja, kaj ni pa jaz povem. Ja, jaz tudi uživam v knjigah, zdaj nisem mogoče tako priti na bralka, kot sem da včasih, ampak jaz si tako predstavljam, ko knjigo berem, da ima vsak svoj glas. Vsaka oseba ima svoj glas. In to je meni tako fajn. Glasove si predstavljam, če ga upiše močnega, si predstavljam, da ima tak močan moški glas, pa žensko, da ima nižen glas. To je meni užitek.
Joža, ti pa bereš brajico, tam je pomalo... Jaz pa berem brajico, ja. Sicer zdaj berem Leninov park, to je na daljevanje knjige Jezero. Tako da ta knjiga je kar dost zanimiva in se mi zdi, da opisuje pač te dogodke, ki so se v tistem času dogajali. Tako da, a ne. Jaz imam rada ti limonadke, Viktorijo Holt. Me pa zanima, Dušan, v ponedeljek imamo tega Jakopa Lešovca. Aha. Če je tudi od njega kaj v Braja napisano. Mislim, da ne. Zdaj pa se na Lukeca obrni. Luka tudi zdaj dela. Ja, se to bom jaz ga v ponedeljku vprašal. Ja, ker vem, da je dosti vsega tega. Tako da. Ja, Luka se je predvsem s tem Aleševčem ukvarjal. Jaz bi rekla, da Aleševca, da je bilo včasih bilo v Starološkem gradu tudi knjižnica. Te knjige sem jaz vse prebrala in je bila tudi, kako sem se jaz slikal. Ja, zdaj zvoku vem, da imamo v Brajici, pa se ne spomnim. Ta je v Brajici, za druge pa ne vem. Aha, vredo. Ok. Še kakšno vprašanje, misel? Neč. Mene pa zanima, če imajo v Celju kakšen pevski zbor v društvu Celje. Ne, pevskega zbora pa v Celju nimamo. A tako? Pri nas na Dolenskem. Enkrat, lahko pa se zgodi, da pa kdaj bo, če bo več želja in volja članic članov. Hvala. Pri nas na Dolenskem, v Novomeškem društvu, pa imamo pevsko skupino. Ja, to sem pa slišala. Znam Marjanco. Ja. Paneško. Glavnem, vse na okrogljem lepo pozdravljam. Tam je tudi en moj prijatelj, če bi vedel, da bi prišel, da je pač tam, da bo šel, bi sigurno se tudi jaz prijavil. Pa nisem mu namen, tako da pa od doma lepo pozdravljam. Je Miha, ne? Ne, Jure Vergel. Jure. Aha, no, v redu. Tako. Ok, sem mislil, da je Benjamin, ko si ti tudi glasbenik. Benjamin, ja, povem, ja. Je pa Jure, ki se zelo razumeva. No, super. V redu, hvala vam, ne, bomo dele končali. Tima, fajn se imajte še naprej. Ja, tako, hvala. Lepo se imete, tijo. Dušan, kaj imaš pa, tijo, teden v planu? Dušan, ko bo drug teden? Kaj? Kaj bo drug teden? Drug teden je pa teden slepih in slabovidnih. Naj povem, da delamo že cel teden. V ponedeljek je Aleševec, v torek ne vem, v sredo je otvorite razstave častnih članov v knjižnici. V četrtek pride Metka v Ljubljano svojo Melhijorco, v petek je pa Zoom Kavica z Evgenom Bavčerjem, ki pa dobil v nedeljo nagrado za podelo na področju. Nami Evgena, zavoda. Anica, vsega boš lahko v petek pozdravila. Dobro ga poznam, ja. Tako. Ja. Dobro, hvala vam. Končujemo.